Dobro jutro. Dve stvari. Prvo, fejst sem nervozna, ker tega še nisem delala. Drugo, to je moja prva prezentacija taka v življenju, ker takrat, ko sem izhodila na faks, smo jih delali še na šele s hamare. Tako da, če bo šlo mi zelo počas, bodte potrpežljivi. Zdaj, jaz vam ne bom razlagala o ilustraciji ali pa o čem orkol. Grega je rekel, da ne vam razložim o tem, kar sem zdaj pogruntala v življenju, tako da je to zdaj razložila. Vam bom, kaj sem pogruntala o tem, kako narediti, pa kako zafurati brand. Ne zafurati. To bom verjetno se naučila tudi v kratko, ampak za enkrat. Kako ga furati? Pa zafurati, to bomo pa pa. Se pravi, moj brand je zelo mlad, v resnici star je dobri 2 leti. Imenuje se Polona Polona, mi delamo skodelce s karakterjem, računam na to, da bomo hmalo začeli delati porcelan s karakterjem in potem kasneje cel homeware s karakterjem. Se pravi, ta del s karakterjem ne bi bil nekje naš light motiv. Zdaj pa tole gre verjetno tako naprej, da dol dam. Tako. Ker sem bila jaz tak relativen latecomer v temu, da sem začela delati ta brand Polona Polona, rabila sem zelo dolg časa, sem pogruntala v bistvu, kaj bi sploh delala. Ker sem se jaz lotila tega svojega biznisa, sem bila stara 39 let, kar pomeni, da imate vi v povprečju še 20 let fore. In zaradi tega, ker sem toliko cajta rabila, kako bi pogruntala, kaj bom delala, sem se najprej lotila tega, da vam razložim, kako sem jaz prišla do tega, kaj bi delala. Jaz sem potem gledala nazaj. Čez cel moj življenje so me, v resnici so me zanimale iste stvari. Šla sem na oblikovno, ker sem imela afiniteto do oblikovanja. Ker sem pa hotela sem biti seveda Coco Chanel, valjda. Skozi sem si želela imeti svojo blagovno znamko. Šla sem študirati modno ilustracijo, zaradi tega, ker sem še zmer hotela biti Coco Chanel. Potem čez čas sem šla na ekonomski fakt študirati management, ker se mi je zdel, da za tega, če bom sploh, da je hotla si zaslužiti kaj denarja, moram znati tudi neke ekonomije. Vmes sem pisala blog, ker sem vedno strašno rada brala in ker tudi zelo rada pišem. In potem sem šla zadnjič gledati, da v resnici te šalce neke, ne, so se mi posod nekje nabirale, tako da ta risanje, humor, ki mi je bil vedno bliz, to v resnici me je spremljal cel life. Od samega začetka. Fino mi je bilo vedno 19. stoletje. Všeč so mi pisatelji iz 19. stoletja, všeč mi je risanje iz 19. stoletja. Praktično cel oddelek te stalne zbirke v Narodni galeriji sem dala v svojo skicirko, to recimo Luiza Pesjakova. Fan sem od stripov. To mislim, da se ful vidi pri mojem delu. To recimo je Tank Girl, ta Jimmy Hewitt, ki je njen iz risa, Hewlett, pardon. On me je naučil risati, mislim, ne da sem ga kdaj srečala, ampak jaz sem ga ful kopirala. Ne? Takrat, ko sem bila na šoli, sem ga prerisvala in risala. Tako da njega štejem za enega izmed svojih učiteljev ilustracije. Njega in pa, to je pa Gori, on dela pa take hecne črno-bele ilustracije in se mi zdi tudi tako, da je fenomenalen, tako malo je makaber, malo je zanimiv. Tako da to so bili te, ki so mene naučili kako, oziroma tiste stvari, ki so meni bile vedno najbolj fine. In iz tega, kar je bilo meni najbolj fino, se potem, ti živiš s temi stvarmi, ne? Ti se večinoma ukvarjaš samo s tistimi stvarmi, ki so ti zanimive in gledaš samo tist, kar tebe interesira in potem, ker se mečkan sprostiš, daš lahko prav to ven. In meni se zdi, da se tle v mojemu potem produktu se je to vse povezalo. Se pravi, moja ljubezen do kave in kofetanja, jaz sem fenomenalna kofetarca. Jaz lahko 2 ure razglabljam v življenju in vesolju in vsemu. Tako da ljubezen do kave je sigurno. Ljubezen do humorja, to da, če so stvari hecne, se meni zdijo vedno boljše. Jaz mislim, da se mi to vidi čez. Ta ljubezen do črno-bele ilustracije, tist, ki sem vam prej kazala, jaz to tle čez ful vidim. Ljubezen do pisanja, jaz nisem mogla se zadovoljiti samo z ilustracijo, jaz sem hotla, da potem še neki čez, da se razumemo, to niso racionalne odločitve, ne? Ti samo prek tega, kako živiš, kar ti je všeč, nabiraš stvari, ki so ti všeč in jih spravljaš v nek paket, ne? In potem, ko je ta paket dosti polhen, neminovno narediš neko stvar, ki izraža tebe kot celega in zato potem so te
moje stvari se tudi zgodile tako, da imajo zdaj te neke karakterje zraven, da smo jim napopali celo zgodbo. In potem tudi čez to jaz lahko tudi te svoje interese, ne vem, jaz imam strašno rada gledam filme, rada imam nanizanke in potem vse te stvari lahko tle čez ven daješ. In jaz mislim, da je to pri temu, kar delaš, da je res blažno pomembno, da delaš iz tega, kar je te pošeč. Težko si predstavljam, kako bi se ufurala v delanje nečesa, kar bi se mogla vse učiti, ne? Ker če delaš tiste stvari, ki so ti všeč, v tem itak bereš, pa govoriš, pa s prijatelji se pogovarjaš, tako da jaz mislim, da je treba se brezsramno ukvarjati. A vidite, kaj ne se dobro v tem PowerPointu, kam sem dala naslov. Jaz mislim, da se je treba brezsramno ukvarjati samo s tistimi stvarmi, ki so ti všeč in da je treba s tem life filati. In da vse tiste stvari, ki ti niso všeč, ti pa poskušaš zvoziti od 5. ure naprej, od 9. do 5. imaš pa, da delaš to, kar ti je ful dobro. Evo, zdaj pa tako. In zdaj mi smo zdaj to razčistili, kaj nas zanima in potem to tako, kako priješ do prve ideje. Ideje moje se rodijo, kot grdi otročki. Ne? Nobena, jaz ne vem, kako je z vašimi, ampak moje ideje se ne rodijo cele. Take so vse neke kramežlave, oziroma vidiš samo en košček, ali ima lepe laske, ali ima malo nogice, ki je zanimiva. In takrat ti moraš dati šanso, da ona raste. Jaz vidim zelo veliko in pri sebi in pri svojih prijateljcah, vidim, da se nekaj pogovarjamo, v neki temi imamo neko temo in ono, jaz bi pa to ful počela, ampak potem, če za slednjih 5 minut je, jaz pa tega ne morem, ker. Ne poznam tega, pa nimam denarja za to, pa to se mi ful ne bo splačal, pa kdo bo to kupil. In v resnici to svojo idejo zatreš, še preden bi sploh dal cajt. Jaz mislim, da je treba do teh idej, da je treba biti ful prijazen. A mi lahko nekdo pomaga? Jaz imam tle pred PowerPointu od spodi zapiske, zdaj pa tega ne vidim. Daj, no. Hvala, zdaj pa tle od spodi sem jih dala, veš, tako. Hvala. Ne? On tudi ne zna, vidite, ne? Ne, sam to mi da je višji, lej, sej sam to mi zmanjši, to mi da je gor. Aj, dobro, bom zvozila tako. Ne, ne, lej, sem se moraš čakaj, sem tole mi dej, lej, dej to, tole mi dej. Zakaj? A ja! Lej, to so pa oni naredili, ne jaz. No, v glavnem, se pravi, smo pri tem v teh idejah, ki so tako otročki grdi, ne? Whatever. Ah, dej nazaj, lej, ker na tisju, ki si ga imel. Aj, pa že to je super, no. Kako dam pa pol naprej? Oh, super si. Hvala. Zdaj bo pa gladko, čaki. Aha. Ok, se pravi, to sem vam povedala. To pač okoli tega, da ne svoje ideje sami umoriti, ker slej, ki prej se bo zgodil, da vam jo bojo poskušali drugi oduzuni. Pa še druga stvar je ta, ne? Takrat, kadar dobiš inspiracijo, da bi delal, vse veste takrat, mičkam te takole zasrbite po prskih in se ti zdi, jebela, zdaj le bi pa jaz mogel iti nekaj delati. In takrat, tudi jaz, ful velikat naredim kaj čist drugega okoli tega, da bi se usedla pa da bi delala kreativne stvari. Meni se recimo takrat ful velikat zdi, ne vem, da je zdaj nujno potrebno ali ne vem, da delam kaj totalno brezvezanga, kar sem preodlašala, pišem račun ali kaj tazga. Ne tega delati. Takrat, ko imaš kreativen drive, takrat si res odgovoren do tega, da to narediš. Ne iti na sprehod s psom, ne iti ven, predvsem pa,
ne takrat klicati prijateljce, da ne gre s tabo na kavo. Ker, ne? A zdaj dam pa tega. Okay. Takole. A. Ker eni sveži ideji najrajš oduzamaš ves potencial tako, da greš z njo na kavo, se pravi s prijateljco pa z idejo in potem v temu na dolg in na širok razpletaš, ker neminovno se bo zgodil. Da vsa tista želja, ki si jo imel ti takole noter, zato da boš dal to stvar ven, jo boš ti, vso jo boš v besedu, energija bo že šla. In namaz, da bi šla tja, kamor ti to moraš narediti, ne vem, nakvačkati, narisati, napisati, jo boš ti povedal in ti boš totalno zadovoljen, ampak ti boš sprazen in nič se ne bo zgodil. Tako da ideja, dokaj je ti nimaš toliko narejene, da je kaj za pokazati, da je to tako, da lahko prosiš za mnenje, please, mejo noter. Ne razlagati v temu, pust, da se vsa ta energija akumulira, preden jo ven daješ. Jaz zato, da sploh dobim kakšno idejo, rabim imeti par pogojev. Prvo, biti moram naspana. Če sem zaspana, si moram pomagati s kavo pa drugimi substancami, tako da tega nočemo, naspana. Ful pomaga, če je sonce, ampak kaj ne, tega ne moramo sami sproducirati. Tretja stvar je to tako, ful nam pomagajo nove stvari, ne? Ergo, spoznaš nekoga novega, ki ti da neko fino idejo. Govoriš z nekom, ki ti da neko tako mnenje, ker razmišljaš, koliko je beden, ampak se ti nove ideje zgodijo. Valjda vsem nam pomaga, ko gremo v neko novo mesto, ne? Pa vidimo nove stvari, novi ljudje taki. Ta zadnja stvar, ki se pa meni zdi, da je čist podcenjena, je pa to. Najbolj fajn je takrat, ko si komu malo fovš. Ker takrat, ne? Fušija je ta boljša stvar, ker takrat, ko si nekomu mečkan fovš, takrat te zagrab tle noter, je pa je bela cesta, jaz bom tudi. A jo, ona je takole fajn skušala, ma jaz bom tudi. A veš, in to je prva stvar je tega, da fušija ti mečkan ti dvigne adrenalin in si začneš želeti, da bi ti tudi nekaj počel. Ta druga stvar, ki je pa pri temu je pa tako, a jo, ona je pa šla, pa si to sama nakvačkala, a jo, valda, tudi jaz se bom naučila. Nav samo ona. In je to tako, tako, da mislim, da fušija je ena izmed teh kreativnih fors, ki jim sploh ni treba. Ni zdaj to neka taka stvar, ki pa razlagite prijatelj, ko vam bojo se rekli, a ja, fušljiva si jo. Grdo od tebe, ne? Ampak jaz mislim, da je to ena izmed teh fors, ki jih je za izkoristiti. Druga stvar pri fušiji je taka, da itak se je fino družiti z ljudmi, ki si jim lahko fuš. Zato, ker te ljudje so stimulativni, to so ljudje, od kjerih se imaš nekaj zanaučiti, od kjerih ti lahko neki, ne vem, pokažejo neko drugo počel v življenju, neminovno se boš družil s tistimi ljudmi, ki počnejo nekaj ta, za kar si ti že itak želiš, pa v tisto smer hočeš iti. In potem pridemo do naslednje stvari, ne? S kim si taksi, ne? Oziroma, Angleži to lepše rečejo, ne, birds of same feather are flying together, ne, mi rečemo še, kdor želi z volkovi tuliti ali volkovi tekati, more z volkovi tuliti, ne. Ampak v pointu je to, ne. Zadnjič mi je nekdo povedal, da smo povprečje tistih petih ljudi, s katerimi se največ družimo. In zdaj jaz mislim, da bi bilo to hudo grdo, da bi zdaj jaz rekla, jaz bi bila rada lepa katina, ne vem, pa pametna kot ta druga tina, a veš, zdaj sem pa z njima družila, to pobrala, to ne bo šlo, ne. Ampak siguran je pa to tako, da če imaš neke interese, da je fino poiskati te ljudi, ki imajo iste interese. Drugo je to tako, ti začneš razmišljati, kaj si želiš. Jaz recimo si zdaj le tako res noro si želim, da bi spoznala ljudi, ki imajo resne brende. Se pravi, ne vem, nek brend, ki je že 10 let, odkjer ga ljudje dobro živijo, ki so šli že čez vse te težave, ki sem jih jaz naredila. Ne? To si verjetno vsi želimo, da bi spoznali nekoga, ki je to že naredil, kar smo mi. In jaz mislim, da se s takimi stvarmi, da se splača potruditi. Ne? In zdaj recimo smo prišli do tega, ne? Da vemo, kaj nas zanima. Dobili smo zdaj idejo, tudi vemo, kakšno imamo. In gremo naprej, kaj rabimo zaradi tega. Da bomo zdaj štartali ta nek svoj brend ali podjem ali nekaj, ne. Par stvari bomo rabili. Zdaj, nažalost, je to tako, da ko startaš svoj biznis, nek denar, nažalost, neizprosno potrebuješ, ne. Ti, če naš džuzga, boš rabil denar. Mislim, razen, če ste res genialci. Jaz sem tudi take ljudi poznam, ko so štartali biznis iz prve in so si že prvi mesec dali plačo, pa meni ful ni bilo tako. Jaz sem potrebovala zraven sebe moža, da me je živel praktično mene in moje otroke skoraj celo prvo leto. Tako da to...
je fino, no, da se ne spustite v to brez znare, zato ker potem je to zelo žalostno. Mislim, ne pravim, da moraš imeti 20 000 evrov, ne? Ampak moraš si toliko zračunati, da imaš vsaj nekoga zraven sebe doma, kaj je pripravljen ti takrat juho kuhati, pa plačvati najemnino, pa kupovati praške. To je res nujno. Prostor, kjer boš delal, je tudi res ful pomemben. Zaradi tega, verjemte mi, jaz sem to probala delati doma za kuhinsko mizo, res je težje, kot kar potem, ko imaš nek svoj kotiček, kjer imaš vse stvari pospravljene. Naslednja stvar, ki jo rabiš, poleg tega, da rabiš denar, pa prostor, je, rabiš svoj cheerleading squad, ker ne bo šlo drugače. Zdaj, jaz sem imela tle srečo, jaz imam moža, ki me totalno podpira. In potem imam mamo, ki verjame vame in očima, ki totalno verjame vame. In brez njih ne bi bilo tako lahko, zaradi tega, ker na konc, takrat, ko si res ful nesrečen, ti ful rabiš nekoga, ki ti reče, pa daj, lej, še 20 metrov do konca si, lej, se bo. Tako da, če tega ni doma, si morate najdeti eno grupo prijateljc, ki vam res, ki mislijo, da vam malo osonček iz ritke si je, pa ki mislijo, da ste ful džazni, to je res ful nujno. Druga stvar, ki je pa ful nujno, je pa pri temu, da potrebuješ, ko štartaš brand, rabiš ful prijateljev. Zaradi tega, ker na začetku, razen, če nimate pač, ne vem, nekih res gromozanskih vsot denarja, boste rabili zelo veliko uslug. Se pravi, je fino, da že zdaj začnete biti prijazni do svojih prijateljev. Jaz recimo sem takrat na začetku prosila prijatelja fotografa, da mi je po fotku. Prijatelja, ki dela spletne strani, mi je naredil spletno stran. Prijateljico, ki je dizajnerka, da mi je oblikvala vse skupaj. Prijateljico, ki ima čas, da mi je pomagala pakirati. Očeta, da mi je pomagal z računi. Mami, da mi je pomagala z nalepkami. Vsi so mi pomagali in vsi so mi pomagali for free. Zdaj, mislim, da je pri tem res pomembna sta dve stvari. Prva, da je ta, če se le da. Vsi te ljudje, ki sem jih zdaj naštela, imajo doma toliko mojih šalc, da če komu jo podarim, še za detka mraza, ne bo govoril z mano. Probite vrniti, vsaj s produktom. Probite jim vrniti za protiuslugo. Če ne da se njim vrniti s protiuslugo, potem povrnite to protiuslugo s tem, kar vi znate, nekomu drugmu. Zdaj, to se vse potem nekako, a veš, to se vse zgliha. Tako da ni treba, da če mi je ona posodila enkrat, ne vem, denar za parkomat, da ga vrnem, ni lahko ga tudi nje enkrat dam, pa jaz mislim, da je to čist isto. In potem še zadnje, kaj pa tudi ful pomembno, vsem tem ljudem, ki vam pomagajo, da ne bi vam padel na pamet, da gre se z njimi na kavo in potem plačate samo svojo. To, lej, to jaz fulkrat vidim tle pri nas, jaz mislim, dej, plačaj kavo. In potem, ko imaš produkt, in imaš neko stvar narejeno, potem bi ti rad rekel si, tako zdaj bi pa jaz to tudi malo prodajal in jaz bi rad šel v ene take fine, fancy trgovine. In ko sem jaz imela moj produkt narejen, sem imela doma tako neko tako zbirko 10 šalčk in zdaj kaj bi jaz s tem, jaz bi zdaj to ful prodajala. In sem spoznala na spletu neka jazzna beba Petra Green, ki je moja Facebook friendica, ona je neka dizajnerka iz Anglije, mene je čist huda, in je ona meni takrat napisala, Polona, a prodaješ v kakšnih trgovinah? In jaz ni nazaj, valjda da ne, to je ful težko, kako se to naredi? In ona, pa to je čist enostavno, ne? Nareci spisek, kam bi rada prišla, pa pet. In je bilo najprej tako, ja, vadne, ženska nima pojma, ker on to kar nekaj, ne je ful lahko, ona je iz Londona. Potem sem pa si vse naredila spisek tega, kam bi rada prišla. In takrat prva stvar, ki je bila na spisku, je bila trgovina Sisi v Stari Ljubljani, zato je bila meni to takrat najbolj cute trgovinca. Pa konzorci, toliko sem si želela prijati v konzorci. To je meni bil tako tak ful place in sem imela tako gor na spisku, sem imela napisane te dve trgovinci. In potem, zdaj spet smo pri temu, ne, plačite kavo prijateljem. Ker takrat, ko sem jaz hotela prijeti v Sisi, jaz imam prijateljico, ki ima ta bistro bazilika, ki je po naključju poznala Sisi in jaz sem takrat prosila mojo Darjo, če mi da lepo prosim od Silvije elektronski naslov. In potem sem ji pisala in potem je ona meni napisala, ja, ne vem, no, dej, ne vem, prines pokazati, če je že nujno, ne. In sem ji prinesla pokazati in je rekla, ja. In za mladinsko knjigo je bilo spet tako, plačite kavo prijateljom. Ker smo sedele enkrat v gruči punc in sem jaz tako, o, zdaj pa jaz prodajam, prsi si ful je dobro, ampak jaz bi pa tako rada v konzorciju prodajala. In mi je ena prav, je pa, a veš, da jaz tle, to jaz enega poznam, čak. Mi jaz tja poklicala, pa boš ti šla pol tja. Ne? Tako da je bilo tudi tako, da v resnici takrat
ko priješ do produkta, je super. Takrat pa začneš govoriti vsemu. Zdaj pa nehaš to tako, kaj pa ti delaš? Nač, pa kaj pa delaš? Nač tacga. Tako da, takrat je pa konc, takrat, kad te pa kdo vpraša, takrat pa koga spoznaš. Živo, jaz sem bolj, ej, a ti lahko prosim povem, a veš, kako jaz pa hude stvari delam, pa tole delam, pa tjale delam, pa ful bi rada prišla v konzorci. In potem se tako zgodi, da ljudje načeloma si ful želimo pomagati. Še posebej, če nas to nič ne boli, ne udar po tošlu, a veš, če zaston, ne? Ta star, z veseljem šeram s tabo telefonske, a veš, no problem, ne. Tako da jaz mislim, da takrat je pa ful treba prositi. Tudi takrat, ko začneš, je fino, da začneš prositi prijatelje, če se lahko vključiš v projekte, ne. Sigurno imamo neke prijatelje, ki delajo, ti ne delaš tega in rečeš, lej, aloh, še jaz, tle nekaj zraven, karkoli, tudi če je tam v dozadi, ali pa aloh zraven, lej, volontiram. Ful velikrat sem volontirala, takrat v prvem letu sem naredila ful stvari za ston in ful stvari sem podarila zaradi tega, ker sem si želela, da jih ljudje imajo. Drugo, pa tako, res je kislo, da prideš na nek sestank in kaj pa ti delaš? Ejlo, jaz pa delam tole, o, kako lepo, jaz pa jaz grem, pa to sabo odnesla. To se ne dela, ker prideš nekomu predstaviti nek produkt, pa ne jeste tizga, za kjer ga vas ne bo bolel, da ga tam pustite. Tudi čez biznisa ne bo nič. Čak, to sem hotela še povedati, da samo dve stvari rabeš vedeti, takrat, ko se greš menj za štecune in sicer to je to, kdo ti bo to naredil, pa po kakšni ceni za tega, da boste vi vedeli okoli tega, kakšno ceno morate dati. Vse ostalo pogruntaš pol. To ni treba vedeti vsega ali pa imeti, ne vem, 200 katalogov ali pa vse. Samo, moraš pa res vedeti, da če mi ona zdajle naroči, ne vem, 300 šalc, da jih jaz lahko naredim, pa, da, pa kar reče, koliko bo pa to stalo, da jaz ne rečem, počak 14 dni, ampak da v najslabšem primeru rečem, lejte, vam bom poslala ponudbo po pošti. Še enkrat, ne moram dosti več kar povedati, plačaj kavo. No, in potem zdaj imamo mi ta naš produkt kao zuni in kako zdaj mi naredimo produkt tak, da si nas ga tudi kdo zapomni. Preden sem jaz začela resno delati te moje šalce, sem bila ilustratorka. In kot ilustratorka nisem bila bogve kako uspešna. In takrat nisem imela tudi nobenega dela in sem potem je en fin fant v Ljubljani, je nek agent za ilustratorje in fotografe, ki ga verjetno poznate, in njemu ime Umar. In on je bil tako prijazen, da je takrat šel z mano na en sestank in je pogledal moj portfolio in je rekel, ja, sej, znaš veliko stvari risati, samo veš, ta tvoj portfolio je pa res za en drek. Kako imam stvari noter? Ja, ful imaš preveč stvari noter, daj ti to skrč, ne? Pa ti tako naredi, da boš imela samo tiste stvari noter, ki so v istem stilu. Pa sem si mislila, pa kjer je ta moron? Jaz moram vse pokazati, kar vem. Kako je pa Polona vedela? Jaz vse znam, ne? Ja, lej, si vse znaš, samo noben se ti nam zapomnil. In to je tako, če hočeš, da se te ljudje zapomnijo, deli skozi v istem stilu, ne? Zdaj, ne si to tako do konca življenja, ampak deli skozi v istem stilu. Kad zdaj tudi, če pogledate tako, če sami pri sebi pomislite, koga poznate z Instagrama, da si ga res zapomnite, tiste ljudi, ki imajo skozi isti stil, ne da danes mačko, jutr kavo, v sredo pa slikco. Skoz dajo iste stvari. Tako da tiste stvari, a veš, pa vse te poplavi informacij, ki jih imamo, ne, tist, kar je skozi isto, tist si zapomnaš. Tako da to vam zelo toplo priporočam kljub temu, da mora biti ni zelo dišeče. Obljubljam vam, da vse te omejitve, ki si jih damo sami, nas naredijo bolj kreativne, ne manj kreativne, zaradi tega, ker moramo potem znotraj tega iskati presežke in dodatne zgodbe. Takrat, ko ti da nekdo prazen list papirja pa reče, piš o čemarkoli, je veliko težji, kot če ti da prazen list papirja pa ti reče, zdaj mi pa napiš, kaj si ti misliš o življenju, čebele, ne vem, ali whatever, ne. Tako da umitve so super in ponavljati isto stvar. Tako se te vidi. Lej. Ok, zdaj pa prihajamo na zaključek in tri najbolj pomembne stvari, ki jih jaz mislim in sicer to je takole. Kaj bi si pa jaz strašno želela, da bi vedela, preden sem se jaz začela s tem ukvarjati? Tole je zelo sveža dognanje, zaradi tega, ker mi ga je Jaka, moj sodelavec iz pisarne, povedal prejšnji teden.
ampak nekaj sem smiskala okoli cene in je Jaka rekel, lej, tisto ceno, ki ti misliš, sam dej še eno tretjino gor. In je tako, ja, fak, to je ful res. Ker ko si boste vi zračunali ceno, pojma ne boste imeli, ali pa ko si zračunali, ne vem, kaj počnete, zdaj jaz govorim o produktu, pri storitvah je to verjetno dost drugač, ampak za cel kup stroškov, ki vam bojo še potem padel, ne boste vedeli. Tako da krat ena tretjina še gor. In ko boste vi začeli te stvari prodajati, ko te prodali več kot prvih pet kosov, bo prišel ta prvi pa rekel, koliko skonta mi daš? In boš ti rekla, ja, pa no, sem že dala tako ceno. Ja, popust. Tako da, taka cena, ki ste si jo zamislili, pa še ena tretjina gor. Pa mi boste ful hvaležni za to. Ok. To vem že nekaj časa. To mi je povedala urednica Ambienta, ko sem jo prišla. Jo, to v PR-u vam moram še povedati. Takrat, ko sem začenjala, sem prišla tudi do urednice Ambienta in sem jo prosila, če bi bila ona prosim tako prijazna in bi mi dala noter en članek s tem, da sem jaz to tako noter. In takrat, ko imate produkt, si boste rabili, boste nekaj PR-ja zaradi tega, ker to res potem ful pomaga, pa vsem ustvarjajo se stvari zaženejo. Zdaj, jaz sem te stvari popedenala na začetku tako, da sem se najprej 3 leta udinjala za stom pri enem časopisu in sem njim delala 4krat na leto, sem jim delala 4 članske, mislim, 4 stranske sprede za džabe. In potem po 2 letih sem končno zbrala pogum, mislim, ne pravim, da delite to 2 let, lepo prosim, ampak hočem reči, da je čist fino, če se zmeniš z nekom, da jaz bi ti naredila eno stran, ne vem, traktata o, ne vem, vodnem temu, kar raste ali neki, vi daste pa meni pol takle oglasek noter. Ker nekako se je fino začeti in dokar si oni ne želi, ne mislijo, da si ti zelo zabavna ne, ali pa zanimiva, je fino, da jim ti rečeš, se mogoče res še vam še ne zdim toliko zanimiva, ampak vam pa lahko to naredim, kaj bi pa vi rabili, tako da to je recimo en način, kako dobiš free promo takrat, ko te nobena res ne šljivi pa noče, tako da to toplo priporočam. V glavnem. Takrat sem pač 2 leta te zgarla pri tem časopisu in potem sem šla do te Nives, da bi še njo prosila, če lahko jaz tam kaj, ne vem, ji pridem po mest pisarno ali ne vem, kar bi ona rekla. In se mi tudi ne rekla, je pa, da je Polona, imaš vizitko in jaz na mojo vizitko in ženska praktično bruhne. Pa jaz tako, to grda pa ni. Ja, lej, pa tle imaš to, pa ta fond, pa 2, pa ful stvari imaš gor napisani. Meni kar tako klun mi je dal lezo in tako, In potem ona pravi, kaj se zdaj kisaš? Če bi mi ti, a veš, če bi mi ti, Če bi ti prišla k meni v pisarno me vprašati, kaj si jaz mislim o tem, je bi ti to računala, to je bilo for free. In to mi je bilo tudi tisto, o, je bela cesta, takrat, ko meni nekdo nekaj zdisa, ne. Jaz moram to tako gledati, kako bi jaz, če bi jaz recimo ni rekla, kakšna se ti zdi moja prezentacija, ne bo ona rekla, to ste, in začela bruhati čez. Jaz moram to tako gledati, kada je ona coach za prezentacije in mi ona pove in potem se jaz odločim, v čem je imela prav, kaj sem je zmožna, kaj nisem in kaj nima prav. Tako da, to je meni ful pomaga, ne, to, da, ki mi kdo rekel, ne jemel tega osebno, je bilo tako, ja, valjda, everything is personal. Ampak to, predstavlji si, da si za to uslugo plačala, to mi je pa ful pomagal. In še zadnja modrost, to sem tudi zvedela prejšnji teden, to mi pa povedala Alenka Repič od Kajite, ona je pa takole rekla, Polona, tvoja dolžnost je, da s tem, kar delaš, ful dobro zaslužaš. In sem mi tako, to se ful ne spodob. Jaz sem jaz vrhenke, veš, to ne bo šlo. In je rekel, ja, lej, a veš, ti imaš zdaj kao brand, ki dela in kako boš zdaj ti vsem tem, ki začenjajo s tem, dala dober vzgled, oziroma kako, zakaj so oni sploh spravili, če si ti revna, ki crkvena miš. In je bilo tako, a ja, ok. Tako da, od zdaj naprej bom jaz imela brand, s katerim bom tudi služila. Evo, konc. Polona, glede na to, da je bilo to tvoj prvi PowerPoint, je bil vrhunski, pa razumeš. Ful dobro, zdaj imamo vprašanja, taka, ful zaguljena. Doma, prvi, rokica gor. Kdo je najbolj pogumen v tej noben? Kreativni direktori so kle,
tujci so bili, noben ima kaj za vprašati, bom jaz te vprašal. Kako se pa ne naveličaš tega delati, če hočeš delati samo to, pa biti skozi prepoznavna? Zato, ker se ne naveličam, zato, ker skozi tle noter skozi iščem, kako bom delala še drugač, kaj bom še noter naredila, kako bom delala nove stvari, ki me zanimajo, ampak da bom v svet naokoli vrgla na finto, da delam skozi isto. Pa uporabljaš še kakšne druge tehnike, tako malo za trening, a veš, pa tako, da ne pozabim, da se včas bila te moji projekti? Ja, valjda. Valjda. To je osebni projekti, to so čist druga stvar, ampak potem ti jih potem na koncu vedno pride tako, da tudi iz tistega, kar doma treniraš v svinčniku, pa v prstni tehniki, pa na koncu se to noter vidi, ne glede na to, da je to tako, ne? Glede na to, da je projekt dokaj uspešen zdaj, ne? Ta denar je prišel se tako. Gore! To je menda gore, skodelci se valajo povsod in tako. Kako pa urejaš logistiko? V bistvu, mislim... Ja... Vse to je pa tist, kar sem rekla, da imam res ful srečo za ta cheerleading squad pa za prijatelje. Pomagati si dam. Zdaj, moj oči mi zelo veliko pomaga pri papiri. Logistika je ful zagonetena stvar, s čimer se jaz... Tega recimo jaz nisem vedela, da bo to enega dreka od logistike, pakiranja, pisanja računov, e-računi. A ne? Ja. A veš, da cel kup takih stvari, ki si jih ne bi želela delati, predvsem pa tist, kar pa res nisem vedela, je pa to tako, da kljub temu, da imela kompleten kreativni freedom, počutam se skozi, kada sem na rock and roll tripu, ampak rišem pa zelo malo. To je the saddest point of having your own brand. Je že spela na kavah skozi. Ja, lej. Doma. Evo, evo, zdaj. Najprej zepice, ja. Kaj glasen. Kaj bi mogel dober ilustrator, oziroma tiskama brand, vidno samo nosati? Fak, jaz imam skozi skicirko pa svinčnik, ali pa papir pa svinčnik. Jaz ne vem, če rabaš kaj. Tako, v smislu pa tega... A za ljudem se predstaviti? Pravno, ja. Joj, ej. Lej, jaz nimam vizitk. Če koga srečam, ponavad ga prosim za njegov mail, pa mu potem pošlem kar kaj. Pa ponavad mu niti ne pošlem katalog ali pa prezentacije, ponavad mu pošlem, ej, koliko je bilo pa fino, ko smo se srečala. Gre ga zaradi prenosov, rabimo vse mikrofon, gospod me je že pokaral. Še kdo? Živjo. Živjo. Rekla si, da probaš ostajati v enem in istem, da si prepoznavna. Pa me mogoče zanima, kaj pa tist, kar je tvoj življenjski cilj, ki bi rada, da bi te napolnili, da bi bila prepoznavna potem dolgoročno. A imaš kakšne druge želje še ali ostaješ pri tem, kar delaš? Jaz sem glih kar začela. Ne moram si predstavljati, kaj se bo zgodil čez 10 let. Zdaj, siguran vidim svoj brand enkrat kot... Valj, da bom Martha Stewart, ne? Ampak, sigurno tist, kar bo ostal isto, je to tako, da filanje s temi stvarmi, ki so meni hude, se pravi, filmi, knjige, a veš, stripi, to bo neminovno ostal. Kako bojo šle pa zdaj te oblike, a veš, sigurno, ko bom jaz ta brand toliko razrasla, da mi ne bo več treba držati te črno-bele, v tem istem formatu, da bomo dosegli tako prepoznavnost, ali pa, da se mi bo od tega res začeli da nam videla več kam naprej, takrat bomo sigurno kaj spremenili, ampak pojma nimam, ne kako bo, ne kaj bo. Zdaj, ko bomo štartili s papirno, kako se temu reče, papeterijo po slovensko, papirno galanterijo, jaz mislim, da jo bom delala črno-belo, ampak to zdaj le mislim, kaj se bo pa potem zgodilo, zdaj pa prijemo spet do tega, ko sem rekla, a veš, da ideja je grdo dete, jaz imam zdaj le idejo, kako bom to delala, pa kaj bom delala, kaj bo pa na koncu vam prišlo, pa ne moram vedeti, zato je, ker to mi bo pa potem, to se pa potem zgodi, ko začneš delati, ne? Živjo, mene pa zanima, kako te je bilo iskati dejanske izvajalce oziroma tiste, ki ti delajo pa tudi. No, se, ta del mene ne zanima. To z podizvajalci, pa z izvajalci, pa z kooperanti, to je čist zoparan. Prvo je to tako, da si toliko majčken, da te noben ne jemlje resno.
potem je to tako, da si toliko mečkan, da nikjer ne dobiš dobrih cen, ampak, lej, meni na koncu je bilo to tako. Jaz sem najdla ta največjega, s katerim sem hotla delati in ta najboljšega, s katerim sem hotla delati in sem šla tja trikrat na sestank. Dvakrat so mi rekli, da, aj, lej, ta tretjič so pa rekli, da bodo poskusali, ne. In ta prvo naročilo sem imela tako ici-bici in potem sem imela čez en mesec tak malo večji ici-bici. Ne moram reči, da zdaj v tem trenutku, a veš, da sem njihova vele spoštovana stranka, ampak ko pridem zdaj tja na sestank, so vsaj tam. Ja, sicer je pa to ful zoperan. In misliš, da si se že zmenil? In daš naročilo in dobiš neki, ki sploh ni podoben s tem in 16-krat moči tja pogledati in cene se spreminja. To je rock and roll. Še kdo ali bom jaz eno težko? Ja, da je eno težko. Ne, res bom postavil. Kaj pa avtorstvo, pravne zaščite in te se ukvarjaš kaj s tem? Mislim, ker mi smo več kreativci, puf, evo, gremo na tisti sestank, damo ideje ven, nekde ne in tako. Aha, čak, to me sprašuješ to, kar jaz kopiram od drugih, ali kar drugi kopirajo od mene? Ha, ha, ha. Oboje. Ja, jaz zdaj si tako predstavljam, tiste stvari, ki jih jaz kopiram od drugih, pa dejmo se ne slepiti, vsi kopiramo od vseh, ne. Jaz mislim, da te stvari jaz toliko po notranjem, toliko po svojem, toliko jih dam svoje čez, da jaz mislim, da so moje. Vsaj jaz jih smatram komplet za svoje. To je zdaj part A, part B je pa tako, lej, kva ne naredim? Mislim, če daš Darth Vaderja gor na šalco, ki bi jaz smel, popa, da si jo prinesla. Jaz bi si ga ful želela narediti, Darth Vaderja, ki sem ga že probala, ampak pri Darth Vaderju je to tako. Ful imam manjkaj se s tem, da daš gor, ne vem, nek lik, ne, kakor pa, da bi dala gor, ne vem, neki, kar je, aj, ne vem, recimo, Sherlock Holmes. Pravice so že zdavne potekle, ne. Se pravi, lahko bi ga dala gor, un, kam brmače, meni to kluštka, tako da mogoče ga celo že samo iz tega hormonskega, da bi ga dala gor, ne. Ampak se mi zdi v resnici, to se mi zdi mečkan sporno, da nekaj, kar je nekdo, a veš, nekaj, kar je nekdo namislil enega njegovega otroka, da bi ga jaz dajala gor. Ne bi imela pa, a veš, če bi dala pa dojla gor, bi se mi zdel pa cool, ne, bi se mi zdel pa daj moj, itak bi mu dala ime, ne dojla, ampak Conan, a veš, ali kaj bil, ali Conan, ali to, on bi bil moj, ne. Pri Darth Vaderju je pa tako, jaz sem razmišljala o temu, zdaj sem ful v teh arhetipih, a veš, pa temu in sem gruntala, da to, če bi zatvistila čez tako, da bi pa recimo imela neko cero serijo arhetipov, ne vem, herojina, pa heroja, pa zoprno mamo, pa ne vem, uno, daf, pa ne vem, kaj to zdaj, da bi lahko dala potem tudi, da bi bil recimo, a veš, ne vem, če bi šla recimo potem v Josephu Campbellu, ne, da bi dala potem mitske junake gor, se pravi, tako neke stereotipčke, da potem bi ga pa lahko zatvistala Darth Vader je gor, pa bi ga dala gor kot The Dark Father, ne, a veš, ta bi se mi pa zdel, da bi bil moj. Pri njih je mečkan problem v temu, da bi verjetno si želela potem ga tudi toliko dekonstruirati, da on v resnici, da ga ne bi prerisala, ampak da bi šla iz tega, da bi on, ne vem, delan iz samuraja, pa iz maske, pa ne vem, iz onih oči čudnih, ne, tako da verjetno bi probala tudi dekonstrukcijo, tako sem razmišljala. Cool, še kdo? Ejo, dajmo, ne, ok, dobro. Evo, zdaj vam pa je še dve stvari povedal. Prvo, kar smo se naučili danes, je, dajte delati tist, kar, to nas je Polona lahko podučila, ne? Ne samo zdaj, kaj, delite tist, kaj je res del vas, pa, ko te predavali o tem, predavate tako, kao ona, kaj del nje to. Veš, ko če priješ gor, pa glumiš pa kar nekaj, ne, potem pač imamo predavanje kar nekaj, če pa priješ tako, ko izhaja iz nje, potem imamo čudovito predavanje, evo, tako. Tako da se bom samo še zahvalil delu, ki je naš sponsor, pa centralni postaji, ki smo tu, pa vam vsem, ki ste prišli, pa Poloni še enkrat en aplavz, ki je prišla. Ja.